podaljšali. Ne. Trofazni sistemi niso prav nič strašnega. Nekako se jih vedno bojite, no, ampak dejansko gre za vezja, harmonično vzbujena vezja, z 3 viri. Ti 3 viri so pa med seboj nekako na nek poseben način povezani. No, in to je mogoče smiselno najprej spoznati, potem pa bomo na primeru 2 nalog vse pogledali. Zadnjo nalogo si bomo pogledali še potem en podprimer, podvprašanje si bomo zastavili, da bomo potem nekako vse aspekte trofaznih sistemov si pogledali. Je pa res, ne vas opozorim, da je to v bistvu osnova trofaznih sistemov, potem boste v višjih letnikih verjetno spoznali še bolj detaljno tele zadeve. Zdaj, vse, kar morate vedeti, je dejansko že napisano tule gor na tem slajdu, ampak je mogoče smiselno, da zadevo počasi izpeljemo, da vidite, da bo jasno, kaj sploh tole gor pomeni. Torej, pri trofaznih sistemov imamo torej 3 različne vire in kar je tukaj pomembno je, da poznamo torej relacije med temi 3 viri, kakšni so. Trofazni sistemi so v bistvu osnova za elektrodistribucijska omrežja in so zato potem tudi pomembna in nekako so kar neke standardne finte tukaj noter. Zdaj, kazalčni diagrami, najprej bomo tole zadevo pokomentirali, pa ga sestavili čisto od začetka. Rad bi vas samo opozoril, da lahko recimo, če si izberete nek napetostni vir, je to v bistvu potem amplituda, ne, se pravi amplituda napetostnega vira, krat E na J pa neka faza, tukaj bom pisal pač kot Fi. Do zdaj je bilo tako, ne, smo rekli, pač imamo nek napetostni vir, sinusno, kosinusno nihanje, mi bomo pač ta kot Fi za napetost recimo postavili na 0, pa vse ostale zadeve poračunali glede na ta napetostni vir. In smo rekli, da najbolj smiselno je postaviti ta fazni kot Fi na 0. Zdaj, lahko postavite na karkoli, to je realna os, imaginarna os. Ampak, če ga postavite na 0, je nekako najlepše, ker bo v bistvu tale napetostni vir ležal kar na realni osi in tole potem imenujemo kot kazalec UA. Dolžina je tale velikost UA-ja, kot Fi je pa 0. No in dejansko, če boste šli zelo stare izpite, kolokvije gledati s trofaznimi sistemi, boste videli, da UA leži na realni osi, da je kot 0 in da sta potem v bistvu ostali 2 fazi za 120 stopinj zamaknjeni. Tako da v bistvu izgleda ta kazalčni diagram takole. UB in UC. Potem pa nekako smo se malo poenotili z ostalimi predmeti, ki pa kazalčni diagram glih tako narišajo ravno tako, da ga obrnejo za 90 stopinj. Se pravi, vse tele napetosti za 90 stopinj zavrtijo naokoli. In dobimo v bistvu tole postavitev. Tako da v bistvu bomo mi uporabljali trofazni sistem, kjer bo UA obrnjen navzgor, tako da bo poravnan z imaginarno osjo. To je samo stvar dogovora. V resnici pa si vi lahko izberete tukaj kakršnikoli kod bi že vi želeli za enega izmed generatorjev. Ampak samo zato, da v bistvu, če boste šli potem gledati rešitve, da boste dobivali enake rezultate, boste za UA uporabili pač takšne kazalec. To vas samo opozorim, da če boste gledali stare naloge, pa boste dobili rešitev, bo vaša rešitev verjetno za 90 stopinj drugačna od tiste, ki je v rešitvah, pa se ne smete za tega, kaj dosti sekirati, to gre zato, ker smo včasih drugače risali te kazalčne diagrame. Zdaj pa gremo lepo počasi. Torej, napetost UA smo rekli torej, da bo sestavljena iz neke amplitude krat neka faza. No in če najprej štartam iz kazalčnega diagrama, čist po dogovoru bomo postavljali to napetost na imaginarno os. Ni dobenega fizikalnega razloga, zakaj bi moralo biti tako. Torej, nekako kazalec
bo štartal iz središča in bo imel neko dolžino in tule bo vrh tega kazalca. In tole bo naša napetost UA. Zdaj tukaj je tako jasno, kolikšen je tale kot. Tale kot je 90 stopinj ali pi polovic, kakorkoli želite. Dolžina je UA, oziroma jaz bom tukaj kar uporabil izraz neke fazne napetosti, UF, krat E na J 90 stopinj. Ok, kaj zdaj to pomeni? To pomeni, da imam jaz tukaj en napetostni vir, ki bi ga narisal recimo tukaj zraven. Imam napetostni vir plus minus ga označim, UA, ki ima dve sponki. Vmes je napetost UF in pač fazni kot je 90 stopinj. Glede, se pravi, za 90 stopinj na realno os je stvar postavljena. Zdaj, ker že govorimo o elektrodistribucijskem omrežju, ker je to v bistvu najbolj pogostokrat boste srečali probleme, da boste reševali trofazne sisteme v našem elektrodistribucijskem omrežju, bomo uporabljali tudi neke kar standardne vrednosti za tele napetosti. In sicer fazna napetost, efektivna vrednost, to je v bistvu napetost tegale vira, bo 230 voltov. Precej poznana številka, Opozoril bi vas, da obstaja še amplituda, tukaj napišem še nulo ali pa spustim tole nulo, UF. Ta amplituda je pa za koren iz 2 večja. Se spomnite efektivne vrednosti in amplitude. Tako da to je 325 voltov. To je v bistvu tista napetost, kaj bi rekel, največja ali pa najnižja napetost 325 minus 325 voltov. Efektivna vrednost je pa 230 voltov. Samo toliko, da si malo predstavljate, zakaj se tukaj gre. Skratka, ta vir ima napetost 230 voltov efektivne vrednosti in je za 20 stopinj glede na realno os zasukan. Ok. In to je vsa umetnost faze, ene izmed faz trofaznega sistema. Zdaj obstajata dva tipa trofaznih sistemov, levosučni, desnosučni. Mi seveda delamo z desnosučnimi trifaznimi sistemi, zato ker pri nas je vse desnosučno. S tem potem je pomembno, kako si sledijo ostali dve fazi. In sicer, desnosučni pričakuje tako, da takoj za fazo A pride faza B. In si predstavljate, da zdaj v bistvu tole vrtite v kontrasmeri urnega kazalca, bi ugotovili, da faza B pride naslednja na vrsto in mora biti zasukana za spet točno določen kot. Dolžina je ista kot faze A, se pravi, gre za identično napetost, samo kar je tukaj posebnega je, da sledi A-ju po točno določen faznem kotu. Zamuja za fazo A. Zdaj, kolikšen je pa ta kot? Spomnimo se tiste naše laboratorijske vaje, kjer smo imeli vrtilno magnetno polje. Tam smo imeli v bistvu dva para tuljav, lahko rečemo tudi dve tuljavi, če bo lažje mogoče govoriti pa razumeti. In ti tuljavi sta bili fizično postavljeni pod kotom 90 stopinj. To je bil v bistvu na nek način dvofazni sistem. Ni najbolj idealen, ampak vseeno, uspeli smo neko vrtilno magnetno polje dobiti v tem dvofaznem sistemu. In ker so bile tuljavi zamaknjeni za 90 stopinj, dve fazi, smo v bistvu cel krog razdelili v bistvu na, kako bi rekel, na 4x po 90 stopinjski kot. Tako da v bistvu sta signala za 90 stopinj tudi zamujala. In tako kot je bil zamik med tuljavama, tolikšen je bil tudi fazni kot med
prvo in drugo fazo na naši laboratorijski vaji. Pri trofaznih sistemih pa poskušamo ta kot 360 stopinj razdeliti na 3 dele. In postavimo tudi tuljave tako, da so simetrično postavljene v krogu. In tako da v bistvu, če bi tuljave si predstavljali tako postavljene v recimo generatorju vrtilnega magnetnega polja, bi ugotovili, da je kot med tuljavama fizični kot 120 stopinj. In zato si morate tudi napetosti, ali pa tokova, s katerimi zbujamo tuljave, tudi slediti pod istim kotom. Tako da zapomnite si, v trofaznih sistemih imate kote, ki so 120 stopinj. Tale kot tukaj vmes je 120 stopinj. Na ta način boste dobili simetrično sliko. Ok, poglejmo si, kaj to zdaj pomeni za našo fazo B. Naša napetost v B kot kazalec bo spet, dolžino smo rekli, da bomo imeli isto, fazna napetost, krat E na J, zdaj pa tale kot poskusimo zapisati tale glede na realno os. Tale kot je minus 30 stopinj. Ne? Če je tale 90, pa še minus 30, dobim 120. Tako da dobite v bistvu tole drugo pozicijo tega kazalca. Tako da to je v bistvu spet napetostni vir. Mi žal, da sem tako začel risati, bi lahko malo že skombiniral pol za kasneje, ampak v redu. Spet en napetostni vir, ki ima napetost v B. Po velikosti je 230 V efektivne. Fazni kot je pa minus 30 stopinj glede na realno os, oziroma minus 120 stopinj glede na UA. No, in zdaj jaz mislim, da bi čist vi z razmislekom dalje uspeli sami zapisati, kako izgleda napetost faze C, zadnje, tretje faze. Spet mora zamujati za fazo B 120 stopinj, v C. Dolžina mora biti seveda ista. Takole. In zapišete lahko potem napetost v C je fazna napetost krat E na J, zdaj če bo to minus 30, pa še minus 120, minus 150 stopinj. Tako, bravo. Malo kasneje vidim vaše odgovore, zato ste vi sigurno tole prej napisali kot jaz, tako da ste čist v redu sestavili tale trofazni sistem. In to je vsa umetnost, da poznamo, če si izberete enofazno napetost, da znate iz tega ven določiti, kak sta preostali dve. Amplitudi sta isti, kotu pa vedno odštevajte 120 stopinj. Zdaj, jaz mislim, da je tudi jasno, koliko je potem tale kot, ne, tukaj vmes. Če je tukaj 120, pa tukaj 120, je tukaj 120, se to bi tudi namen doseči, tako da so vsi koti 120 stopinj. Zdaj bi se lahko kdo kregal z mano, pa bi rekel, kako povemo, da je UA ta prva faza, kaj pa če UC ta prva, pa pol sledi UA, pa UB, ja, res je. Vseeno je, kako, važno je samo, da si sledijo v tem vrstnem redu A, B, C, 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 A, B, C. In pa kjerkoli začnete gledati in kjerkoli končate, je čisto v redu. V praksi je tako, se zgodi, ne, če zamenjate dve fazi, se motor začne vrteti v drugo smer, vrtilno polje se obrne. To ni nič drastičnega, ampak nekako se držimo nekih dogovorov, kako naj bi ta trofazni sistem deloval. No, ko že glih omenjam zdaj motorje, trofazni sistemi so super za krmiliti motorje, zato ker že dobite v bistvu vrtilno polje. Samo 3 tuljave zdaj rabite, jih postavite pod kotom 120 stopinj in imate elektromotor. Tudi generatorje je izjemno enostavno narediti, tako da v bistvu
se da tudi tole tudi uporabiti, ne, za generatorje. Ista zadeva, skratka, praktično je zelo enostavno izvedljiva stvar. Zdaj pa, kar se pa tiče same distribucije, ima pa tudi trofazni sistem ogromno nekih dobrih lastnosti. Zelo robustni je, se pravi, nič ni narobe, če kakšna faza crkne ali karkoli, se lepo zadeva nekako, ne pride do preobremenitve sistema, ampak pač lepo zadeva steče dalje. In pa dokaj ekonomičen je. Pa bomo zdaj kmalu prišli tudi do tega spoznanja, zakaj je tako ekonomično po trofaznem sistemu energijo prenašati. Zdaj, 3 vire imamo, ne? In tista prva intuitivna varianta je, recimo, to je vaša elektrarna, ne? Kako zdaj to do porabnika spraviti, vse 3 faze. Bi rekli, ja, potegnemo 6 žic in pridemo do porabnika. To število vodnikov se da drastično zmanjšati, če sprejmemo pač spet neke inženirske dogovore. Namreč, prva zadeva, ki jo lahko sigurno naredimo, je, da povežemo skupaj ene pole od vseh 3 generatorjev. Se pravi, predstavljate si, da bi vzel vse 3 vire, pa jih bom takole narisal zdaj. Plus, minus. Tole boste moče kdaj videli v kakšni nalogci takole narisane te vire, plus, minus. Minus je na eni strani, jih povežete skupaj, te minuse, in zdaj imamo v bistvu samo 3 žice, se pravi, kot da bi to, pa to žico speljal, pa še tole skupno žico napeljete ven. Tako da v bistvu namesto 6 žic rabim samo 4 vodnike. Torej, napetost v A, v B, v C. Te sponke poznačite z A, B, C. Tale pa je pa črka N, črka O ali pa 0, oboje, vse troje se uporablja. S tem vemo, da gre za vse 3 faze. Tole je pa ničelni vodnik, povratni vodnik, pa še en izraz, jaz se ga bom spomnil. Skratka, imate več možnih izrazov, kako boste to zadevo poimenovali. Skratka, z 4 vodniki lahko to zadevo pripeljemo do porabnika. No, zdaj pa, ker smo zelo škrti, bomo probali še poceniti distribucijo. Se pa da ta zadeva izvesti tako, da izpeljemo ven samo faze A, B, C, tegale pa sploh ne izpeljemo. Skratka, samo s 3 vodniki lahko jaz pripeljem tole do porabnika. Na sami nalogi bo jasno, zakaj to lahko naredimo pri drugi nalogi, ker ne bomo imeli tega ničelnega vodnika. Povem vam pa, kot študentom prvega letnika ste zelo, zelo veseli, da imate ničelni vodnik pri nalogi. Takrat se naloge v bistvu zelo, zelo poenostavijo. Brez ničelnega vodnika so pa naloge ponavadi težje. Vedno naredimo kako finto noter, da se potem stvar malo poenostavi, ampak vseeno ni tako enostavno, kot če imamo ničelni vodnik. Namreč, če imate ničelni vodnik, so to res 3 ločeni viri in rešujete 3 vezja. Če pa tega ničelnega vodnika nimate, je pa zadeva malo bolj zoprna. No in zdaj, če jaz narišem tak sistem, oziroma tak vir brez ničelnega vodnika, pa bomo opazovali, takole, pa bomo opazovali samo napetosti na sponkah. Glejte, spet naroben plus minus označil. Takole, A, B, C, tole v A, v B in v C. Skratka, če imate res takšen vir, potem je zdaj tukaj ena taka hecna zadeva. Prej smo merili recimo napetost tukaj noter, se pravi, tukaj date voltmeter in izmerite pač efektivno vrednost med fazo A in tole bomo rekli pa je 0 ali pa ničlišče.
če ste dali tukaj voltmeter, ste tudi izmerili napetost faze B, 0, in oba ta voltmetra sta kazala 230 voltov. Zdaj, če bi imeli malo boljši voltmeter, bi lahko tudi fazni kod poračunali, ampak dobro, to zdaj ni glavni problem. In isto pri fazi C. In smo ugotovili, ne, da je amplituda te napetosti fazna napetost 230 voltov. No, če imate pa takšen vir, pa recimo, da tale ni dostopen, tole ničlišče, lahko pa dejansko pomerite samo napetosti med dvema fazama. Recimo med A pa B, med B pa C. Ali pa med A pa C. Skratka, te meritve lahko naredite. In vidite morda, da zmerite spet neko napetost, ki je, recimo, če gledate med A pa B, kombinacija oziroma vsota napetosti A pa B. Ker merite v bistvu v tem toku krogu napetost oziroma vsoto teh napetosti. Pravzaprav je razlika na koncu, ne. Tako da ugotovite, ne, da je napetost med fazama A in B je recimo UA minus UB. Faza A minus faza B. Aha, zdaj v bistvu, tole bom sam zbrisal, da bo bolj pregledno vse skupaj, da ne bo toliko načečkanga. Rečete, aha, če je pa tako, pa jaz vem, koliko je faza A, pa vem, koliko je ta napetost A, pa koliko je ta napetost B, imam tule že zapisano, ne, lahko izračunam, kolikšna bo zdaj ta moja napetost. To bi bila v bistvu UF krat E na J 90 stopinj minus E na J minus 30 stopinj. Tako bi se zadeva izračunala. Zdaj pa gremo mi kar grafično mogoče določiti to napetost. Glede na to, da že imamo tukaj kazalec napetosti B in kazalec napetosti A, izračunam lahko to napetost UAB tako, da si pač, bom še enkrat narisal, da ne bom zgornje slike pokvaril, da si sestavim kazalec A, kazalec B, B, in ti kazalci se obnašajo identično kot vektorji. Tako da, če moram UA minus UB zračunati, tale UB samo obrnem v kontrasmer in je UA minus UB v bistvu, s katero barvico bi zdaj še označil, tale napetost, to je UAB. In jo boste najdli tudi označeno v tem diagramu. Vse dejansko to počasi razlagam, zakaj do tega pride. In zdaj ni treba tukaj kaj dosti komplicirati, zapisovati te napetosti. Dejansko, če tole poračunate, mislim, da dobite neko amplitudo, ne, napetosti krat E na J, tale kot sem kar uporabil tukaj 60 stopinj. No, koliko je pa tale amplituda? Ta se da pa v bistvu iz tega trikotnika določiti. 120 stopinj je tale kot, no in skaže se, da je to nekaj, kar bomo imenovali zdaj medfazna napetost, ker to je napetost med dvema fazama in je v bistvu enaka čist geometrijsko, ne, koren iz 3 krat fazna napetost. Vedno pride tale koren iz 3 tukaj noter. Pri 230 voltih, ne, je efektivna vrednost potem 400 voltov ali pa amplituda medfazne napetosti je 563 voltov. Tako da med fazama dobite višjo napetost kot posamezne faze. No, to je pa spet ena taka pomembna informacija. Namreč, zdaj bomo mi na generator priklapljali vire in bomo
in bomo videli, ne, da dejansko imamo dve možnosti, kako nekaj vire, porabnike in bomo videli, da lahko na dva načina porabnike priklopimo zdaj gor na takšne vire. Viri, zdaj trofazni vir, bomo vedno imenovali, da je to desnosučni, trofazni, simetrični vir. Simetrični zato, ker so vse tri napetosti enako velike in ker so koti med njimi 120 stopinj. Če tole vezavo si malo drugače vizualizirate, si lahko predstavljate, da so tile viri povezani takole med sabo. In tudi tole sliko boste dostikrat videli. Tako še grafično ponazori kot med temi generatorji. UA, UB in UC. Iz tegale se dostikrat potem pojavi izraz oziroma izhaja izraz, da je to vezava zvezda. Ker so takole zvezdasto nekako noter vpeti viri. In zdaj pa spet imate varianto, ali so samo faze ven izpeljane, se pravi faza A, B in C, in pa tole še nula, ki počasi gre ven, časih pa ne. Zdaj pa na tak vir bomo probali povezati same porabnike, neke impedance. No, najbolj tipična varianta je, da tudi impedance povežete v to vezavo zvezda. Zdaj, če jih tako rišete, boste videli, da ni stvar najbolj pregledna, ampak je pa jasno, zakaj se gre. Skratka, tudi to je zvezda vezava. To je impedanca faze A, impedanca faze B in impedanca faze C. In seveda to povežete potem lepo med sabo, ne? Ta pravo impedanco s ta pravo fazo. Takole. Tako da tukaj imate napetost UA proti temlem, UB proti nuli, pa UC proti nuli. To velja pogojno samo. Tako da to je vezava zvezda. In zdaj v bistvu, če zaradi enostavnejše razlage bom še ničelni vodnik dal zraven, takole. In zdaj, če si predstavljate, ne, lahko iz tega, ker imate ničelni vodnik zraven, lahko v bistvu ven izrazite tri različna vezja. In sicer, to je bilo identično, kot da bi vam dal nalogo takole. To je UA, ZA, UB, ZB in UC, ZC. Res je sicer, da so te točke pol med sabo povezane, ampak to nas ne sekira. In pogledajte, ne, tole je en tokokrog, tukajle je drug tokokrog, ne. Se pravi, malo nepregledno vse skupaj, ampak upam, da je jasno. In tole je tretji tokokrog. Imate tri vezja, rešujete vsako vezje posebej. No, zdaj pa še k drugi vezavi, oziroma zdaj najprej zakomplicirajmo zadevo. Tale ničelni vodnik vržemo ven, recimo, zaenkrat. To pomeni, da ga samo zbrišem, da ga ni več. In zdaj imamo problem, da tale točka ni nujno na istem potencialu kot tale točka. Recimo, da si predstavljate, da je to na potencialu 0, da bo lažje. Tule ni nujno napetost 0. To pomeni, da ni nujno na vsakem uporu ravno tista fazna napetost, ampak lahko prije karkoli drugega. Zdaj, pokazali bomo pri zadnji nalogi, da če so tele impedance enake, da imate simetrično breme tudi, takrat je tale tudi v bistvu na
na istem potencialu, na 0 voltih. In bi bilo isto, kot če imate ta vodnik ali pa če ga nimate. No in to je tudi razlog, zakaj ničelnega vodnika ponavadi ne vodimo ven, zato ker je tok po takem ničelnem vodniku 0, ker je ta napetost 0 voltov in ta napetost 0 voltov. In zakaj bi tukaj dodali vmes še en vodnik, če sta že na isti ekvipotencialki. Zato prešparamo lahko tukaj na bakru. Je pa res, da ni nujno, da so tale bremena enakomerno porazdeljena. In če niso, potem tole ne bo enako 0 voltov in takrat morate pa vi biti malo bolj previdni z izračunom te napetosti. In pa potem seveda napetosti na vsakem elementu. Potem tudi to več ne velja, da so to 3 ločeni sistemi. Ker imate recimo, če gledate zdaj zanke gledati, je zdaj v bistvu zanka tole, ne? A vidite? Imate 2 napetostna vira in 2 bremeni. Pa potem druga zanka bi bila recimo tole. Upam, da bom znal prav narisati, ja, takole, med A in pa B-jem. In še med B-jem pa C-jem mora tudi obstajati ena zanka. V glavnem, zadeva postane bolj komplicirana. Lahko pa brez ničelnega vodnika rata naloga spet enostavna, če imamo bremena vezana malo drugače. Tukaj smo zdaj spoznali vezavo zvezda, ne? Sem tako napisal A, B, C. Breme, se pravi, vire ponavadi vedno damo v tole vezavo. Breme pa lahko vežemo tudi takole. Jaz mislim, da če je bila tole vezava zvezda, sami ugotovite, kako se tej vezavi reče. No in tukaj pa zdaj povežete spet ustrezne faze skupaj. Takole. Gre za vezavo trikot. No, kaj pa pri tej vezavi tako simpatičnega? Zdaj, najprej, kar se tiče naših nalog, ne. Kolega sprašuje, če bo tudi na kolokviju, seveda bojo, se pravi, vezava trikot na kolokviju, če jo dobite, je definitivno boljša kot vezava zvezda brez ničelnega vodnika. Zakaj je pa tako fajn? Zato, ker je breme zdaj povezano med 2 fazi, recimo med A pa C ali pa recimo A pa B. Zberemo tole impedanco. Med A pa B pomeni, da je na tem bremenu napetost UAB. Se pravi, medfazna napetost je na tem bremenu. In spet, tukaj ničelnega vodnika dejansko sploh nimate kam preklopiti, tudi če je bil ven izveden, kam ga boste dali, ker nimate več tiste nule, nič ni na nulo priklopljeno in ga ne rabite. Spet še en razlog, zakaj je ničelni vodnik odveč. No, in spet v tem primeru naloga razpade na 3 ločena vezja, zelo podobno kot tale, samo da so te napetosti medfazne napetosti. In tako naprej za vse 3 primere. Skratka, spet enostavna naloga, če imate to vezavo. V praksi se uporabljate za bremena obe vezavi, celo obstaja finta, da lahko med delovanjem preklopite iz ene v drugo vezavo, ponavadi iz trikota v zvezdo. Zdaj pa razlog, zakaj se to uporablja. Tukaj, ko imate vezavo trikot, je breme povezano na medfazno napetost. Za medfazno napetost smo pa prej le videli, moram se malo postaviti sem, da je efektivna vrednost, če opazujete, višja od fazne napetosti, za korenis 3. Tak, na prvo oko, če bi rekli celo za faktor 2, skoraj. Se pravi, imate dosti višjo napetost, kar pomeni, da če bi bila tale impedanca ista, ne, se pravi, da bi bila to recimo impedanca z A ista, kot je bila prej, da boste imeli večjo moč na tem
se bo trošila na tem bremenu, tem uporu, recimo, če hočete delovno moč. Recimo konkretno, če to pečka, pa če v te grelce, trofazna peč, ne, če v te grelce takole povezali, bo ta peč bolj grela kot v tele vezavi, isti grelci. Ker je vsak priključen na višjo napetost. Pri motorjih, elektromotorjih se uporabljata obe vezavi v enem samem motorju lahko. Vse tri fazna navitja, se pravi vse tri tuljavce, so lahko, to pri močnejših elektromotorjih, ne ravno pri nekih švoh motorjih, se na začetku lahko postavijo v vezavo trikot. Zato, ker pri zagonu motorja rabite dosti več navora, da motor zaženete. Je pa skonstruiran motor tako, da lahko deluje, da ne more delovati na 400 voltih kontinuirano, lahko ga sicer za trenutek obremenite malo bolj, ampak ne morete pa, da bi delali ure in ure na te napetosti. Zato v bistvu ob zagonu se postavijo tuljave v zvezdo, potem pa, ko se motor že dovolj hitro vrti, ponavadi kar avtomatsko, recimo z kakim stikalom, ki je narejeno na centrifugalno silo, ne, se pravi, da kar centrifugalna sila preklopi tuljave tako, da postanejo v vezavo zvezda in takrat deluje svojo nazivno močjo. Ampak še enkrat, ne, ker pa na začetku rabite malo večji navor, malo več moči, pa date motor v vezavo trikot. To je pri kakih močnejših motorjih kar praksa, pri teh šibkejših, ne vem, do kakih 3 kW, pa mislim, da se skoraj ne vem, če se uporablja pri katerem, no. Tako da je to. Jaz mislim, da sem izčrpal praktično vse, kar bi lahko povedal o trofaznih sistemih tule na tem uvodnem slajdu. Še enkrat, zelo ste veseli, če imate ničelni vodnik, kar se tiče naloge, ali pa, če imate vezavo trikot pri bremenih. Vprašanja so ponavadi vedno, kakšna je recimo amplituda ali pa efektivna vrednost toka, napetosti na bremenu, potem kakšna je moč na bremenu. Zdaj v bistvu vse naloge, obe naloge, ki sem jih jaz našel, sta v bistvu sprašujeta po moči na bremenih. No in ti odgovori, za te odgovore ni pomembno, koliko zberete tole začetno fazo, ne? Ker ne sprašujemo po kazalcu, ampak po tistem realnem toku napetosti oziroma moči. Zato potem to odpade. Evo, pa jaz mislim, da lahko gremo kar pogledat kakšno nalogco. Če kakšno vprašanje, kakšna nejasnost, pa tudi dajte reči, pa bomo še pogledali kako zadevo. Tole je ena naloga iz visokošolskega študija. En izpit, mislim, da je bil, pravi takole. Imamo breme s podatki, seveda, koliko je reaktanca in koliko je upornost posameznih elementov v vezavi zvezda. Mimogrede, tole je tudi vezava zvezda, čeprav ni tisto, kar sem vam takrat risal, ampak je to bolj pregledna vezava zvezda. Lažje je potem povezati faze med sabo. Je priključeno na simetrični trifazni sistem z nevtralnim vodnikom. Super, imamo, tako da naloga bo simpel. 3x400 V, 230 V. To je recimo en način, kako čisto inženirsko zapisati, da gre za trofazni sistem. Povemo medfazno napetost najprej, efektivno vrednost medfazne napetosti in efektivno vrednost fazne napetosti. Teda imate vse podatke o trofaznem sistemu. Veste, o čem govorimo. Kolikšna je delovna moč na bremenu, je vprašanje. In to, jaz mislim, da bomo znali zračunati, glede na to, da smo o moči že govorili zadnjič. Bomo to vedenje uporabili. Glede na to, da je pa to trofazni sistem, pa v tem konkretnem primeru prav nič ne oteži naloge, zato ker imamo ničelni vodnik. Lahko si predstavljate, da imamo 3 različna vezja,
in rešujemo moč vsakega posebej. Redko kdaj boste videli, da je tudi priključen, da imate priključene gor že tudi generatorje, ker spustimo, se pravi podatke, za kakšen vir gre, imamo tukaj noter zapisan. In to je to. Ok. Dajmo se lotiti te naloge. Prva stvar, ki se bom tukaj vprašal, je, da si bom čim bolj olajšal delo, da čim manj računam. Kje se sploh tukaj troši delovna moč? V katerih fazah? A, B ali C? Oziroma vseh kombinacijah možnih A in B, A, B in C in tako naprej. Delovna moč se lahko troši samo na uporih. Tako da iz tega ven vidite, ne, katere faze so tiste, kjer bomo imeli neko delovno moč in katere faze sploh smiselno računati. Ja, vsi na en glas govorite, da so to samo fazi A in B. Tako da jaz mislim, da moči faze C sploh nima smisla računati, ker delovne moči ni in ne bomo nič novega povedali ne moramo povedati nič novega o tem kot odgovor na vprašanje. Tako da samo v fazi A in B opazujemo. Ker imamo ničelni vodnik izveden, si lahko predstavljate, da gre v bistvu za tole varianto, da imate vir v A, XL in pa R in takole zaključen. In hkrati si lahko tudi predstavljate, da imate tudi to varianto. Ali še celo bremena sta ista v obeh fazah v B. V C pa ne bom delal, sploh, ignoriram. Ok, dajmo samo na hitro zapisati, kako zapisati navidezno moč v splošnem. Navidezna moč je U krat I konjugirano kompleksen. Ali moram tukaj pisati eno polovico ali ne? Tukaj je zdaj v bistvu finta, ali bomo delali z efektivnimi vrednostmi ali z maksimalnimi vrednostmi. Glede na to, da že imam v bistvu podano fazno napetost, ne, tukaj 230 V in je to efektivna vrednost, bom delal z efektivnimi vrednosti, torej tukaj ni ene polovičke, lahko pa še tule en F napišem zraven, da bo jasno, za kater tok in za katero napetost gre. Hkrati pa vemo, da je v bistvu tok napetost deljena z impedanco. In zdaj, če to vključite tukaj noter, boste dobili tukaj, da je to napetost krat napetost efektivna konjugirana kompleksna, deljeno z tole F, ne G, da ne bo kdo mislil, da je to črka G. Takole sem ga to napisal. Takole. Z impedanco. Konjugirana kompleksna, se opravičujem, ne velikost. Evo, tole konjugirana kompleksna vrednost števila pomnožena z tem številom mi da pa velikost napetosti na kvadrat deljeno z Z. Velika razlika je, ker ni več to počrtano, pomeni, da je to samo velikost, no in efektivna vrednost je v tem primeru kar fazna napetost na kvadrat deljeno z konjugirano kompleksnim. Zdaj, realni del te navidezne moči bo delovna moč, tisti imaginarni del bo pa jalova moč. Za izračun moči rabim torej poznati impedanco in pa velikost fazne napetosti. Rabim še karkoli drugega. Odgovor je seveda ne. Velikost fazne napetosti in pa impedanco. Zdaj, impedanci sta obe isti, ne? Tole je naša impedanca Z in tukaj imamo iste vrednosti. Z, kar je super.
Kaj pa fazne napetosti? Sta pa tudi obe enaki. Namreč velikost UA pa velikost UB, sam če zapišem, ne da bi jaz to res rabo, to je iz prvega slajda, vem. Fazni napetosti sta obe isti. Tako da ne glede na to, kakšen je fazni kod tukaj noter, bosta moči enaki. In jaz rabim dejansko podatek samo to, da je moja fazna napetost 230 V, druga me pa sploh ne bo zanimalo, ker 230 V bom dal tukaj noter na kvadrat, deljeno z konjugirano. Samo še impedanco Z moram znati zaračunati in to je najtežji del naloge. Kako dobim tole impedanco? R plus J XL. To pomeni 10 plus J 10 ohmov. In zdaj lahko zapišem navidezno moč faze A. Ta navidezna moč faze A bo torej fazna napetost na kvadrat deljeno z konjugirano kompleksnim. To pomeni 230 V na kvadrat deljeno z tole konjugirano kompleksno 10 minus J 10 ohmov. In zdaj spet, če imate kalkulator, ki zna računati s kompleksnimi števili, do zdaj ste verjetno že ugotovili, ali to zmore ali ne, je to že v bistvu to in lahko preračunate. Jaz bi pa mogoče tole poskusil kar zračunati, se pravi 230 V na kvadrat. Tole pa 10 minus J 10 je to isto, kot če bi rekel 10 koren iz 2, krat E na J minus 45 stopinj. Kar pretvoril sem ta kazalec v kod. Takole. Tako da dobite zdaj dejansko stvar, 230 V, ki lahko zračunate za kalkulatorjo, ne, deljeno z 10 koren iz 2 ohma, krat E na J 45 stopinj. Tako da zdaj realni del, ne, bo 230, se pravi, tako je rekel, to je v bistvu P plus J Q. Tako da realni del faze A, PA, bo kar enak 230 V, 10 koren iz 2 ohma, krat kosinus kota 45 stopinj. To je pa spet koren iz 2 polovic, ne? Jaz upam, da nisem, pa tole na kvadrat. Upam, da nisem kakšne računske napake naredil. Tako da to je potem 230 V na kvadrat deljeno z 10 korenom iz 2 ohma, krat koren iz 2 polovic. Ne, da bi sploh rabil kalkulator, zaenkrat ne, je tole moja rešitev. Ok, to je zdaj delovna moč faze A. Zdaj pa se lotimo še faze B. A mi lahko kdo olajša delo? V fazi B imamo pa fazno napetost faze B na kvadrat deljeno z impedanco faze B konjugirano kompleksno. Tako, in vidite, ne, že tukaj, da je ta zapis isti, tako da v bistvu iz tega ven sledi, da bo delovna moč faze A tudi ista, se pravi teh 230 na kvadrat deljeno z 20 vatov. Čist cel postopek je isti. Torej, samo enkrat sem moral zračunati navidezno moč. Pa še to vidite, ne, da je bilo do tele točke, pa konec, to pa je samo izvajanje. To je 2,6 kW, to je v bistvu ena sama delovna moč ali obe skupaj.
Skupna delovna moč je pa potem delovna moč faze A plus delovna moč faze B plus delovna moč faze C. In delovna moč faze C nismo sploh računali, vemo, da je nič vatov, sploh nismo tole delali, se pravi, to je 2x delovna moč faze A. Ena sama, pravite, dobro, to je 2,64 kW. 2,64 kW, torej dvakratnik tega pa je potem 5,28 kW. To je torej delovna moč celega trofaznega bremena. Skratka, tukaj se mi zdi največ časa sem porabil za izpeljavo moči, ne? Pa potem seveda tole impedanco sem mogel še poračunati. Vse ostalo pa potem padlo ven brez nadaljnega. To nam je omogočil ničelni vodnik. Lahko si predstavljate isto nalogo brez ničelnega vodnika. Brez ničelnega vodnika imamo pa en hud problem, ker zdaj vemo mi, koliko je potencial tele točke, ne, tukaj noter. To je 0 voltov, sigurno. In tukaj dobite pač ta potencial, ki je kar enak napetosti UA. In ta napetost je sigurno UA. Če ničelnega vodnika nimamo, ničelni vodnik nam pomaga s tem, da nam izenačuje potenciale, moramo pa preveriti, če tale potencial res 0 voltov. Oziroma, lahko vam povem, da bo 0 voltov samo takrat, kadar bojo v vseh treh fazah enaka bremena. In tukaj je že odgovor takoj, da ne. Da tukaj ne bo pol 0 voltov, če nimate ničelnega vodnika. Tako da takrat morate izračunati potencial tele točke. In šele ko boste imeli potencial tega vodnika, te točke, šele takrat lahko potem zapišete, koliko je napetost faze A, oziroma bremena na fazi A, in izračunate navidezno moč, pa potem delovno ven dobite, ne. Pa še to je potem problem, da faza B ni nujno, da deluje z isto močjo. Ampak deluje z neko drugo močjo in potem morate to moč posebej izračunati. Zelo na hitro mogoče, kaj se zgodi, če ta ničelni vodnik zbrišete. Ok, na bremenu imamo zdaj trenutno take napetosti, kazalčni diagram. Tole je v središču imaginarne kompleksne ravnine. To je napetost UA, UB in UC. Če pretrgate ničelni vodnik, se vam tale točka lahko prestavi kamorkoli v kompleksni ravnini. Jaz jo bom predstavil zdaj semle not, ker nek naključen premik, pa glih tega nisem hotel narediti. Takole. Nek naključen premik naredim. Se pravi, ničlišče se mi prestavi, tale točka, ne, semle noter. Na viru je še vedno 0 tukaj na sredi, ampak na bremenu se pa 0 prestavi. In zdaj kazalčni diagram deluje tako, da je tole napetost UA, tole je napetost UB in tole je napetost UC. Res en ekstrem sem tukaj narisal. Ok, ničla je zdaj nekje popolnoma druge. In zdaj, če sam dolžine pogledate, vidite, da je zdaj tale UA dosti krajši, kot je bil prej. Torej bo tudi delovna moč na prvem uporu manjša. Če velja ta skica, ne, seveda, če sem premik naredil pravilno, vprašanje, če sem ga. Poglejte pa napetost UB. UB se je pa povečala. Oziroma, ta napetost na fazi B, oziroma na bremenu faze B se je povečala. To je najlepše izraženo, ker vir daje še vedno iste napetosti, ampak
na bremenih imamo zdaj napetost ne med ničlo vira, ampak med to ničlo, ki je zamaknjena ven. In so lahko te napetosti na posameznih bremenih, na posamezne faze dosti drugačni. In je lahko potem moč ene in druge faze tudi drugačna. Se pravi, sam ta zamik ven je problematičen. Pri naslednji nalogi se bomo s tem problemom srečali, zato tudi delam ta nagovor. To je pa izpitna naloga iz enega študija. Je bilo treba pa moče malo več stvari premisliti. V tekstu naloge je dosti informacij skritih v samem opisu. Piše kondenzator pa dva enaka upora. Priključimo na simetrični sistem napetosti 3x400 V efektivne. Tukaj manjka podatek o fazni napetosti, torej spoznate medfazno napetost. Veste pa, da fazna napetost je 230 V, ne? In je v vezavi zvezda brez povratnega vodnika. Se pravi, kondenzator dva enaka upora so v vezavi zvezda brez povratnega vodnika, brez nule. Zdaj pa naslednji stavek je pomemben, ker zdaj še enkrat ne vemo, kako so ti kondenzatorji pa upori povezani. Piše pa tole: absolutne vrednosti impedanc posameznih elementov so 40 ohmov. To nekako namiguje, ne, da bodo v vsaki fazi po en element noter. Lahko ste malo zviti, pa rečete, ok, se nikjer eksplicitno ne piše, ne, da je vsaka faza, se mi zdi, da pa ena druga naloga je bila, da je v vsaki fazi 40 ohmov, ne, pa bi dali vse tri elemente v isto fazo. To bi bila recimo en tak trik, ko bi ga lahko naredili, ampak ne. Tukaj je mišljeno, ne, da so vsi elementi vezani v vezavo zvezda, se pravi, da morajo imeti skupno točko nekje. Tako da sam element, ki ga imamo, je takole. Dva upora, pa bom kar spet uporabil fazo A pa B. Vseeno, v katero fazo date, številka na koncu je ista, mestni rezultati so lahko kaj drugačni. Takole, in kondenzator. In vsi imajo 40 ohmov impedance, to je v bistvu 40 ohmov, 40 ohmov in minus jod 40 ohmov, ker po absolutni vrednosti je to tudi 40 ohmov. In to priključimo torej na trofazni sistem A, B, C. Mi smo rekli, da je sistem virov takšen, da imamo v bistvu potem zdaj napetosti v vsaki fazi posebej. V A, v B in v C. Tako da celotno vezje izgleda takole. Morda bi se kdo lahko tudi znašel na drug način, sam mislim, da ni naloga nič enostavno rešljiva, da bi tudi vir postavil, zato ker malo mogoče naloga napeljuje na to temo, ker imamo samo medfazno napetost tukaj zapisano, da bi vir postavil v trikot vezavo. Sam jaz mislim, da se naloga nič kaj dosti enostavno ne reši, v bistvu se lahko samo zakomplicira. Zdaj, nula je tukajle. To je tisto, kar imamo mi za referenco nič voltov. Tole je pa ničlišče našega bremena. In če bi imeli ničelni vodnik, ne,
bi to nulo prenesli sem in bi bila naloga v bistvu še enostavnejša, kot je bila ona prejšnja. Ker pa tega nimamo, pa jaz ne vem, kakšen je tule potencial in ga moram recimo ugotoviti, predno lahko karkoli izračunam. Zakaj? Zato, ker če hočem dobiti napetost na prvem bremenu, recimo na oporu A, ali pa kako že recimo na videzno moč na faze A računam, ne, to bo v bistvu napetost na oporu fazi A na kvadrat po velikosti, ne, deljeno z samo upornostjo faze A. Zdaj pa ta napetost na tem oporu, to je mišljena tale napetost, plus minus URA. Ta napetost ni kar enaka UA, še počrtati moram, ni kar enaka UA, ker tole ni nula, ne? Ampak je URA kot kazalec enako UA minus potencial ničlišča, da dobite res tole napetost. Torej, ta potencial minus ta potencial. In isto imate potem za URB, ne, bo napetost oziroma potencial te točke, ker je UB minus potencial ničlišča in na kondenzatorju C, UCC, UC minus V ničlišča. Zdaj res je, da naloga spet sprašuje delovno moč, nas zanima, ne? Tako da v bistvu tretje faze ne bomo obravnavali potem, rabim samo prvo in drugo fazo, se pravi SA bom zračunal pa SB, itak bo ta čisti delovni moči, ker imamo impedance, takšne, URB na kvadrat, deljeno z RB, samo to dvoje bom moral zračunati. Ampak seveda problem je, brez tega podatka ne morem nič narediti. Prej smo rekli, to je nula in smo imeli že kar podatke UA, UB sta bili ti dve napetosti, pa smo rekli 230 V in je bila zadeva rešena. Tako da zdaj imamo tole vezje, trije viri, napetosti poznamo, moramo pa zdaj določiti potencial spojišča v točki, ali če hočete napetost na posameznih oporih. Mi vseeno, nočem vas napeljevati na eno način reševanja, lahko uporabite karkoli. Zdaj, jaz prvo pomislim vedno na zančno metodo. Zančna metoda je taka super, vsaj meni taka fajn, enostavna metoda. Lahko si predstavljate, da je to kar ena zanka in tole druga zanka, pa bi računali J1 pa J2. Vidimo, da z dvema enačbama bi tole nalogo lahko rešili. Druga metoda, moramo preveriti, če je moče boljša, so pa spojiščni potenciali. Tudi sistematična metoda. Preštejemo spojišča. 1, 2, 3, 4, 5 spojišč. Enega vzemljimo, ne, se pravi, tu je že potencial 0, to ni problem, se pravi, še 4 spojišča so, s tem, da poznamo potenciale spojišč A, B in C. Kako vem, kakšni so ti potenciali? Če je tukaj 0, bo tukaj potencial kar UA. Če je tukaj 0, bo tole UB in če je tukaj 0, bo to UC. Se pravi, kar tele napetostni viri so. Tako da samo eno spojišče je tisto, kjer potenciala ne poznam. In ravno to iščem. Da v bistvu z eno enačbo rešim problem. Kar je pa ugodneje, kot pa da bi reševal za sistem dveh enačb z dvema neznankama. Tako da se mogoče odločimo v tem primeru, pa še tudi nikoli nismo, zdaj pri OET2, pri kompleksnih vezih, uporabljali spojiščnih potencialov, bi moče pri tej nalogi pa spojiščne potenciale uporabil. Če kdo ugovarja, lahko tudi spremenimo plan. Tako da spojiščni potenciali bo sigurno boljši, ne? Spojiščni potenciali. Mislim, da se ni treba nič kaj dosti pripravljati, niti lahko začnemo kar izvajati.
Pri spojiščnih potencialih, samo to, da se spomnimo, zapisujemo tokove, ki tečejo iz nekega spojišča ven, pri čemer lahko uporabim samo napetosti spojišč pa impedance impedance elementov v posameznih vejah. Tako da tale tok, ki teče tule gor, bi zapisal kot napetost na tem 400-ohmskem uporu, deljeno z upornostjo tega upora. S tem, da ker teče tok v to smer, bom rekel, da je tale potencial kao višji od tega in bom pisal, da je tole Vn minus Va deljeno z impedanco tele. Damo kar številko, po moje lahko, ne. Razmišljam, kaj bi bilo bolj pregledno. Da številko. 40 ohmov. In to je v bistvu zdaj tale tok tukaj noter. Tok skozi tale drugi 400-ohmski upor bo napetost na tem uporu. In tale zadnji tok bo v bistvu napetost na kondenzatorju z impedanco kondenzatorja, to je enako nič. In to enačbo moramo razrešiti in izraziti ven Vn. No, Va, Vb, Vc so pa v bistvu Ua, Ub in Uc. To je v bistvu V pa U sta čist zamenljiva izraza. Najprej prva zadeva, ki bom naredil, da bom vse skupaj pomnožil z 40 ohmov. S tem bom se znebil zdaj teh številk spodaj. Tako da imam tule Vn, pa še eden Vn. Bom šel počasi, da ne bo kakih vprašanj. Vn minus Vb plus Vn minus Vc deljeno z minus J. To pa lahko racionaliziram in je to isto kot krat J. Se pravi, Vn minus Vc deljeno z minus J je isto kot Vn minus Vc krat J, da ne bo kakšnih težav tukaj, ne? Ok, Vn izpostavim, pa ga imam enkrat, dvakrat, pa še J-krat. Se pravi, to je 2 plus J. In pa imam pa tukaj minus VA, ali pa UA, minus VB, pa minus J krat VC. In to je enako nič. In Vn bo, tole dam se na drugo stran, se mi predznaki spremenijo, torej VA bom pisal zdaj kar UA, plus UB, plus JUC, deljeno z 2 plus J. In če imate kalkulator spet, ki zna delati s kompleksnimi števili, ste praktično Vn že izračunali, se pravi ta potencial ničlišča je izračunan. Poglejte, UA je 230 z efektivnimi vrednostnimi modelov, krat E na J 90 stopinj. To je v bistvu voltov, ne? To je iz prvega slajda. Plus 230 krat E na J minus 30 voltov, se pravi 90 minus 120, plus ta J mal se skupaj kvari, 230 krat E na minus J 150 stopinj. Deljeno z 2 plus J.
Spet, res, če imate kalkulator, to date noter izračuna. Jaz se pretvarjam, kot da tega nimam in bom, če hočem sešteti te 3 vrednosti, rabim, moram to pretvoriti v zapis nekaj plus j nekaj, za vsako število v polarni zapis. Tole je še moče najenostavnejše, to je v bistvu j krat 230 voltov, ker imam 90 stopinj, ta kod. Tega pretvorite kot 230, pa imate pa kosinus minus 30 stopinj, to je koren iz 3 polovic, pa plus j krat sinus od minus 30 stopinj, je to minus j 230 krat 1 polovica. To je to število. No, tukaj moram pa v 2 korakih narediti. Najprej tale j lahko spremenim, da je to v bistvu 230 krat e na minus j 150 krat e na j 90. To pa je 230 krat e na j minus 60 stopinj. In to zdaj pretvorim v tisti zapis. Tako da realni del je 230 krat 1 polovica minus j 230 krat koren iz 3 polovic. Ravno kontra, kot tukaj sta ta 2 faktorja, sinus pa kosinus. In te stvari moram zdaj sešteti med sabo. Spodaj imam pa 2 plus j. Tako da zdaj tele rumene seštevam, ne. Čakajte, s pikico označil tega, tega in tega seštejem. Tako da imam realni del. 230 koren iz 3 polovic, pa še 230 1 polovica. 115 1 plus koren iz 3. To je realni del. Ta 2 seštejem. Imaginarni del je pa... je pa 230, lahko tudi izpostavim vse povsod, se mislim, da bo na koncu negativno, ampak vseeno. Je pa tukaj 1 minus 1 polovica pa minus koren iz 3 polovic. Takole. In zdaj morate še zadevo racionalizirati. Se pravi, zgoraj in spodaj pomnožiti z 2 minus j. Tako da spodaj dobite 2 na kvadrat je 4 plus j je potem 5. Zgoraj pa 115 krat 1 plus koren iz 3 plus j 230 krat 1 minus 1 plus koren iz 3 polovic. To pomnoženo z 2 minus j. Se pravi, še to zadevo moramo zračunati. Jaz sem malo lene narave, pa se mi več ne ljubi. Ne vem, kako ste vi. Tako da bom mogoče zdaj pogolfal, pa šel v oktave tole zadevo poračunati, da dobim tole zadevo. Z vami delim torej še tole zadevo. Evo, oktave. Skratka, zapisati moram tole stvar v oktave tu. Je pa res, da moram pač paziti, oktave zahteva kote v radianih. Samo na to moram biti malo pozoren.
Ok. Boste povedali, če se vam vzelo. Ok. Skratka, tale potencial ničlišča, v N bom kar pisal, če bom kasneje kaj rabo, bo najprej si bom pripravil tale oklepaj za tole zgornjo vsoto, 230 in lahko kar tako naredim exp j krat 20 stopinje pa pi polovic, ne? Pa krat pi polovic. To je moja prva faza plus 230 krat exp minus pi šestin pa plus j krat 230 krat EKSP minus 150, to pa je 3 pi šestin, ne 3 pi tretjin, ne, pi tretjin je 60, ne bomo iti na 30, ne pi šestine, to se pravi 5 pi šestin. Takole. To je zdaj moj števec, imenovalec je pa tako. Dobim rezultat, da je ta napetost oziroma potencial 103 volte plus J 71. Jaz upam, da je pravilno. Samo še enkrat preverili, ne? Torej 230 krat 1 J pi polovic, 230 krat 1 minus pi šestin, ja, pa takole. Naredil bom še samo en test pol malo kasneje, če sem tele kote pravilno napisal. V glavnem, to bi naj bil zdaj potencial ničlišča. Tako da zdaj poznam jaz, kje je tale nula, pa je plus mes, ne? Samo še to preverim. Ja, ne če je minus. To zdaj pomeni, ne, da si tista nula nam malo izmaknila ven iz središča sistema, tako da lahko vse te napetosti zdaj posebej izračunam. No, fajn bi bilo, če bi prej definiral UA, UB, UC, da mi ne bi bilo treba teh dveh enačb zdaj ponovno pisati, ampak vseeno. Torej, UA minus VN je torej minus 103 plus 185, se pravi minus 103 plus 158 krat J voltov. Sam uporabljam zdaj te vrednosti. UB, zelo podobno izračunal se je tole moj UB, minus VN. S tem imam zdaj oba potencijala, to pa je zdaj 32 plus minus 71 krat J. Obe napetosti na prvem in na drugem uporu. Tele napetosti ne bom šel zdaj niti računati, ker delovne moči v fazi C ne pričakujem, zato bi jaz tole kar preskočil. Zdaj imam obe napetosti. Ful bi bilo dobro, če bi poznal, koliko je velikost ta URA, tele številke. No in spet,
Kalkulatorji ali pa oktaveti vam dajo to zelo hitro, namreč samo rečete, koliko je velikost, lahko rečete absolutna vrednost števila, ne, in to dejansko dobite potem napetost. Se pravi 189,5, rečemo kar 190 voltov. Je na prvem uporu, na drugem uporu URB po velikosti pa bi naj bila ta napetost. Spet se vrnem gor, kjer je pravi izračun, to je tale, pa rečem samo absolutno vrednost me zanima. Takole. To je pa potem 87,5, ali pa rečemo kar 78 voltov. Evo. Te dve napetosti smo morali dobiti in tukaj je bilo največ dela dejansko. Smo morali poračunati tole ničlišče, da smo lahko potem sploh te dve napetosti zapisali. Zdaj pa naloga praktično rešena. Tole napetost uporabim, da začunam SA, ki je tako ali tako v celoti delovna moč. Jaz enkrat pišem še kar kot da je navidezna samo. Je to v bistvu 190 voltov na kvadrat, deljeno z upornostjo oziroma celo impedanco veje, sama upornost 40 ohmov. In to bo realni del plus J nič. No in navidezna moč SB bo 78 voltov na kvadrat z isto upornostjo 40 ohmi, pa spet nekaj plus J nič. Tako da samo to še damo, se pravi 190 na kvadrat deljeno s 40. Nekaj ne bo prav, ampak bomo pol popravili. Se pravi, to je 902 plus J0, ne? Pa 78 na kvadrat. Takole je pa 152, 1, 5, 2 plus J0 volt amperov. Takole. No, vidimo, da so samo delovne moči tukaj in zdaj v bistvu delovne moči bi se štel, faza A plus faza B, skupna delovna moč, v tem primeru v bistvu 1054 vatov, kar je napačen rezultat, zato pa pravim, da je tole nekaj narobe. Ok, zdaj pa iskanje napak. Zakaj vem, da je narobe? Ko imam tole rešitev zapisano, se pravi, tole bi mogla biti prava rešitev. Nekje smo tukaj, verjetno, ko smo tole izvajali, sem jaz naredil kakšno neumnost, pa nismo našli oziroma odpravili. Sam preverim. Ta enačba je verjetno pravilno zapisana. Torej imamo VN minus VA, VN minus VB minus VC, 40, 40 minus J 40 je enako nič, to je vsota vseh. Ja, verjetno manjka kak minus, ja, sigurno. Ampak še ne vem kje. To je zaenkrat v redu. To je, pri tretjem členu manjka minus, pravite. V kateri vrstici pa še ne vem, ne. Tukaj imamo VN minus VA, VN minus VB, VN minus VC je v redu. Pa, če to racionaliziramo, je plus J zgoraj, kar je tudi v redu. Meni se zdi prav. Takole. To je v redu. Pa imam pa VN enkrat, dvakrat plus J krat. Ja. To je to. Tukaj imam pa minus VA, minus VB, pa
minus J krat VC, to je tudi v redu. In potem je tole. Zdaj lahko edino, če sem kakšen kod po neumnosti narobe zapisal. 90, to je pi polovic, to je minus pi šestin, pa minus 5 krat pi šestin. Sam preveril. Torej, ko smo to zračunali, tole je bilo tole, ne? Skratka, 230 krat E na J 90 stopinj, 230 E na... Aha! Poglejte, neumna napaka. Glejte, tukaj je vse v redu. J krat pi polovic, to je pa E na pi šestin, minus pi šestin, ki pa je J. Tukaj manjka J, pa tukaj le manjka J. Pri tipkanju sem naredil napako tole noter. A vidite, ne? To je v bistvu, kar se tiče oktave, je bilo tole za njega čisto realno število, pa v resnici ni, ne? To je bilo pa čisto imaginarno število, pa tudi ni. Tako da tukaj so bile napake. Narobe sem vtipkal v oktave noter. Takole. Pa J krat takole. Zdaj so seveda čist drugačni rezultati. Tako da tule bom jaz zdaj mogel malo par popravkov narediti. Torej, to je zdaj v bistvu ni več 103, ampak je 108,8, ne? To pa je minus J 96. No, zdaj napetosti bomo pa takoj dobili ven, ker smo jih prej že z VN uporabljali. Se pravi, tole je za napetost na v prvi fazi, ne, se pravi, to je VA minus VN, je minus 108 plus 326, ne, se pravi, tukaj je ful večja napetost, 326 kratija. Pa za drugo fazo je pa tale, je pa 27 plus 96, se pravi 27 plus J 96, takole. Evo, na vaši kalkulatorji imajo en simbol ponovadi, to je tale simbol. In je dosti enostavno je take številke not našti, recimo 230, stavite 230 pa ta simbol in 90. In se ne morate zmotiti, da bi pozabili J, ki je noter, ker ni treba eksponent opisati. Poiščite tale simbol. Tale ali pa, da je takšno kotno, kakorkoli že. To vam lahko prav pride. Ok, no, zdaj pa velikosti teh dveh napetosti bo pa zdaj tudi drugačni, se pravi, samo še te velikosti izračunamo, se pravi, od prve faze in od druge faze. Se pravi, 344 voltov pa 100 voltov. 344 pa 100 voltov. To so zdaj prave napetosti na teh dveh uporih. Da zdaj v bistvu samo še popravim izračun moči, ne. To je v bistvu 344, tako da tu imate 2960, 2960 plus J nič, tukaj pa 100, se pravi 250. Tako da ta moč je zdaj v bistvu nekoliko več, ne, 2960 plus 250, to pa je, ne krat, ampak plus 3210, se pravi 3210 vatov. Tako, zdaj sem pa bolj zadovoljen, pa bolj miren, kar se tega tiče.
Skratka, ni šlo za napako v našem izvajanju, ampak samo pri mojem prepisovanju v kalkulator oziroma v oktave. Tako, in smo tole zadevo poračunali. To, da imate malo občutka, koliko dela je potrebnega za eno tako nalogo, ko nimate ničenega vodnika. Na nek način ni prehudo, spet ne, ampak je pa več dela, recimo kot pri prejšnji nalogi, ker ne moramo vsakega posebej obravnavati. Če bi imeli tukaj ničelni vodnik, samo za primer, ne, če bi imeli ničelni vodnik, nalogo rešimo v tolikle prostora. Namreč, če bi imeli ničelni vodnik, bi na prvem uporu imeli celo napetost UA, ker bi bilo tukaj nič voltov. In ta napetost je 230 voltov efektivno na kvadrat, deljeno z 40 ohmi. In to je moč faze A. In faza B je isto, pač ta napetost tega vira, deljeno z 40 ohmi. In iz tega ven sledi, da je skupna moč enaka 2 krat 230 na kvadrat, deljeno z 40 ohmi. In ste rešili nalogo. Samo, če bi imeli ničelni vodnik. Toliko se stvari poenostavijo. Jaz bi pa z vami, moče pri tej nalogi, ko konkretno imamo, poskusil sam še en primer razrešiti. Kaj, če bi bilo breme simetrično? Kakšen je takrat potencial? Če bi bilo to breme simetrično, recimo, da bi imeli tudi tukaj 40 ohmski upor v tretji fazi, minus plus, minus plus, minus plus. Takole. Pa imate potem 40 ohmov, 40 ohmov in 40 ohmov. Takole. UA, UB in UC. Tu je 0. In bomo spet izračunali najprej potencial tega spojišča. Sej, verjetno že veste, kakšna bo rešitev, ne? Tega načeloma, če bi jaz tole na kolokviju videl, bi se mi sam nasmejalo, pa bi rekel, ok, super, naloga je rešena praktično. Spravi, rešitve je tole gor. Ampak vseeno, dajmo tale potencial zapisati spet z metodo spojiščnih potencialov. Jaz bi rekel kar takole, si spet označimo tele tokove, ki bomo zapisali, in sicer tale tok gor bo VN minus VA deljeno za 40. Tale tok bo VN minus VB, pa se moram počrtati, ne, deljeno za 40 ohmi, in pa tale tok navzdol bo ničelni vodnik minus VC deljeno za 40 ohmi je enak nič. Iščem torej VN. Najprej bi se skupaj delil z 40, ker so iste impedance, to so v bistvu impedance posamezne faze. Tole čist vse lepo pokrajša, nič ne ostane. Prej se spomnite, tukaj je ostal minus I, zdaj ne bo ostalo nič. Ne glede na to, ali imate realno, čisto imaginarno, realno ali pa kompleksno impedanco, vseeno, samo da so enake, to je pomembno. Lahko bi rekel, vsaka je z, pa imeli tukaj same z, pa bi delili z in bi odpadal cel imenovalec. Tako da se v bistvu potem enačba vam dosti poenostavi do te oblike. Takole je enako nič. Torej, 3 krat VN je VA minus VB plus VB plus VC. Se seštejemo, oziroma tole trojkico bi jaz kar dal že na drugo stran. Evo. No, in vsota tehleh
kazalcev napetosti VA, VB, VC, to so UA, UB, UC, če so to tile kazalci, lahko že grafično poveste, kakšna bo vsota. Isto kot pri vektorjih. Enake vektorji pod kotom 120 stopinj. Oziroma, jaz imam že odprej tole v oktave vnešeno, pa tokrat zdaj pravilno, ne? To delim s 3, pa tule moram tale J odstraniti. Pa je v bistvu ta zapis primeren. Ne? Tako da, če to naredite, dobite nič plus 9 krat 10 na minus 15, to je pa numerična napaka, je pa tudi nič. Se pravi, ta potencial je nič voltov. Skratka, takoj, ko imate enake impedance v vseh treh fazah, je tule nič voltov in je naloga identična, kot da bi imel ničelni vodnik. In je stvar ful bolj enostavna. Zdaj pa, nekje do 2 sem rekel, da bomo zaključili, ampak vseeno, eno stvar bi vam pa še vseeno mogoče kot finto pokazal. Recimo, dostikrat se pojavi breme, kjer ena faza izpade ven, ker je kratek stik v neki fazi. Se pravi, takole. Se zato pravim tudi, da je zelo robusten takšen trofazni sistem, ker s tem ne uničite vi dejansko vira. A, B, C, C imate pa kar kratek stik, pa ne bomo imeli ničenega vodnika. No, v takem primeru se pa naloga spet malo ponostavi, kar je zanimivo, ne? Plus, minus, plus, minus, v C, v B in v A, torej pa masa. Tu je torej nič voltov, ne? Kakšen je potencial ničelnega vodnika? Ničlišča. Ničelni vodnik ga tukaj ni, ne? Temu pa lahko rečete ničlišče ali pa zvezdišče tudi rečejo, ker je to tam, kjer so v bistvu elementi skupaj v zvezdo spojeni. Znate odgovoriti na to vprašanje zelo na hitro, brez da bi šli reševati moj metodo splošnih potencialov, ker ni potrebno, ne? Tako, je kar enaka UC. Počrtano seveda. Super. Zdaj pa pogledajte, vi veste zdaj, kakšna je napetost na bremenu A. Napetost na RA je zdaj v bistvu razlika UA minus UC. In obe te dve poznate. In na bremenu B je UB minus UC. Ti dve napetosti, se pravi, če bi hotel samo velikost RA-ja pa RB-ja zračunati, še poudarim, da res samo velikosti računam, je pa zdaj varianta, da greste vi tole odštevati. To sta pa zdaj tale, ne, se pravi UA minus UC, če ga obrnete na glavo, ne, je to tale kazalec. Se spomnite z prvega slajda, katera napetost pa je to? Po velikosti. Medfazna, bravo. Se pravi, to je to. To je medfazna napetost. Če hočete efektivno, je to 400 voltov. In pogledajte, imate medfazne napetosti. Kako zdaj spet enostavno dobiti moč? Moč na uporu A bo medfazna napetost na kvadrat, 400 voltov na kvadrat, deljeno z upornost prvega, ne? Na uporu B bo pa 400 voltov na kvadrat z upornostjo drugega.
pa sta spet isti, ne? Skratka, spet simpel, da bolj ne gre. Samo zato, ker je šla ena faza v kratek stik. Breme ene faze v kratek stik. Dobite medfazne napetosti na preostalih dveh fazah in je spet naloga enostavno rešljiva. A vidite, koliko nekih zanimivih implikacij, do kakšnih zanimivih implikacij lahko pride, če to asimetrijo pripeljemo do nekih ekstremov, kot recimo tale. Tako da tukaj se potem spet stvari malo poenostavijo. Tako, to je bila v bistvu tudi zadnja taka stvar,